Čemo? Pozdravljeni. Hvala da ste se zvali naš pokrido. Sve moda se pred nami izjemno zahtevna pogajanja. Seveda po dobrši meri povezano tudi s problematiko proračuna. V zvezi s tem sindikatom je nekaj sindikatov, ki združuje številne članstva, člane, članice, kateri seveda rezultate pogajanj bo osebno vplival na nas člane. Z tega smo se odločili, da pred začetkom pogajanj in tega procesa, vendar vsi skupaj spregovorimo o tem tudi na današnji novinarski konferenci. Kolega Darko Milenković, predsednik sindikata ministrstva za obrambo. Ja, hvala za besedo. Tudi naš sindikat je napokon kolegica smo zavrnili decembra, ki imamo ukrepe. Sicer iz nekaj razlogov, ki so za nas zelo pomembni. Prvi je napokon za njih napredovanje in smo zahtevali sprostiti od vseh napredovanja. Namreč mi v slovenske vrsti imamo pripadnike, ki so zaposleni že od leta 2007 pa do dan današnjega dneva niso sploh napredovali niti za en plačni razred. Upošteva je, da v slovenski vrsti imamo dejansko prepočno sprečevanja nadzornega dela, ki ga ocene, ki ga sami se upravljajo. In to bi bil edini način, da pride do novo više razmeska oziroma do malo više plače. Pri napredovanju moramo poudariti, da se inštitut napredovanja v nazivu v slovenski vojski zelo izkorišča in samo v prid visokih častnikov, visokih podčastnikov in visokih vojaških uslužbencev, ki se pravi zaposleni, tistih, ki so zaposleni in že nam danes prijemajo zelo visoke zneske za opravljanje svojega dela. Drugi razlog zgraditve računalnih ukrepov je enak kot pri policistih, ki se pravi zahtevamo pripravljenost za delo na določenem mestu oziroma na delu, kot da to predpisuje evropska zakonodaja in tudi evropska sodna praksa, ker se pravi, da se ta čas dejansko šteje do dela na obveznosti in tudi ustrezno obrednoti z višjim zneskom, kot je to danes obrednoten. Tretji razlog je pri nami še vedno preč izplačevanje potnih stroškov, ki je ena edina osnovna zahteva, ki se pravi, da se vsi poti stroški obračunavajo na podlagi izkazane kilometrine, da je kilometrina v višini 10% nesmičnega benzina. In četrta, ki sicer naš resor niti ne prizadeva, pa samo da ga primerimo z ostalimi, nas ukrep zmanjševanje za poslednjih dne prizadeva, kajti po podatkih strokovnih služb od generalštaba je slovenska vojska za 2,5% zmanjšala število zaposlenih v lanskem letu v letu 2014. Vsekakor to so upokojitve, prekinitve delovnega razmera oziroma nepodaljševanje pogod iz raznoraznih zmogov in normalno tiste naravne odhodi, ki pač kar pravi, da se same odločijo zaposlitve nekaj.